Ja, priprave potekajo v Ledu, večinoma v Šentjurju, delno pa v Laškem. Zdaj je malo vročina, so treningi malo kasneje, imam težave z vročino, tu imamo malo minusa. Upam, da bomo to nadomestili, imamo pa še kar nekaj časa, mesec dni, pa bo treba pa res napiliti vse, kako bo pač možno v tem vremenu, če misli tako vroče biti, bomo znali. Pri treningu pomaga Luka Cmok. Je zelo strokoven in v bistvu me je prevzel od Hajnška z popolno nulo, ker materiali so zdaj novi in štartamo v bistvu kot skoraj z novega. No. Upam, da bomo napila to formo. Nastopil bom v kopju pa v kugli. Kugli nimam pojma, če pošten povem. Ne vem, neko s tehniko mi ne gre. Kopje pa finale. To je prva stopnica, pa kam bo to neslo, bomo pa videli. Pokrovitelji se tako vidijo, kdo so. Zveza pač pomaga, kako misli, da je lahko.